V galeriji Ravnikar Space imam postavljeno razstavo z naslovom Svetlo na svetlo, v kateri so predstavljena moja najnovejša dela. Dela nadaljujejo serijo arhitekture in njenih elementov, se pa fokusirajo na element betona in lesa. Predstavljeno imam tako manjšo serijo, v kateri skušam strniti bivanjske izkušnje. Razstavljeni sta dve hiši, ki sta v bistvu dve fasadi iste hiše. Ena slika, v kateri je predstavljen izsek interierja, ter tri manjše, na katerih so zopet predstavljeni določeni elementi fasade oziroma interierja. Skozi te slike skušam nekako skoraj prek simbolov podati vtis bivanja v nekem prostoru. Vse slike so zaznamovane z izjemno svetlo skalo, še svetlejšo kot ponavadi, četudi še vedno se ukvarjam z istimi materiali, torej z lesom in betonom. So tokrat predstavljeni torej v tej svetlejši lestvici. Vse razstavljene slike so novejše, razen slike interierja, ki sega že v lansko leto, ko sem raziskovala v bistvu serijo interierjev, sem raziskovala lesene interierje v celoti oblečene v vezane plošče. So zelo izčiščene slike, na katerih prevladuje vzorec lesa in so brez senc, popolnoma ploskovite. In zgolj z spremembami smeri, v katere raste ta les, se nakazuje prostor. V teh novejših fasadah sem poskušala ta les združiti z betonom in s tem povezala v bistvu interier in eksterier. In s to izjemno svetlo zeleno, ki meji na rumeno, nekako povezati krajino in arhitekturo v enako ploskovito površino. Torej, s tem še bolj poudariti povezanost te arhitekture, čeprav ni iz popolnoma naravnih materialov, pa vendar je zelo vključena v to naravno okolje in ga spoštuje. Na mojih slikah ni nikoli prisotna oseba v živo, vendar je vedno prisotna preko določenih elementov, torej preko arhitekture same, ki je že sama po sebi delo arhitekta, torej ustvarjena iz človeških čustev in razmišljanja in ustvarjena za dotičnega človeka, torej prostor za dotičnega človeka, v katerem bo živel. To človeško prisotnost ponavadi nakazujem tudi z določenimi elementi iz interierjev. Najpogosteje so to lončnice oziroma rože, ki jih imamo pogosto v svojih notranjih prostorih. Včasih so to tudi stoli oziroma tukaj v tem primeru je na eni manjši sliki taka manjša posodica za shranjevanje, ki je zopet nakazuje na človekovo prisotnost. Tako da kljub temu, da ni človeka direktno, je vedno prisoten že z obdelavo samih materialov in s tem, da so te stvari vedno ustvarjene za človeka. Vse moje slike so izjemno ploskovite, torej kljub temu, da so stavbe same po sebi 3D objekti, torej imajo svojo močno perspektivično prisotnost, jo sama s tem, da izločim sence, ter vse skupaj naslikam zelo ploskovito in tudi brez teh barvnih premikov, ki jih ponavadi naredijo koti. Tako da ker s tem hočem predstaviti samo idejo slike, torej slike kot dvodimenzionalnega objekta in tudi če je na sliki naslikan tridimenzionalen objekt, je vse skupaj še vedno slika, torej zgolj ideja tega objekta, ni objekt realen. Definitivno je postavitev same razstave pomembna.
Imela sem to prednost, da sem lahko združila neke že narejene slike oziroma nedokončane in sem jih dokončala z vedenjem, da bojo razstavljene prav v tem prostoru, tako da sem imela ves čas v mislih ta prostor in svetlobo, ki mi jo ponuja. Izkoristila sem to, da je izjemno lepa galerija, da je minimalistična, da mi omogoča dobro svetlobo in bele stene. In zato sem postavila vse skupaj kot nek obhod po tem interjerju oziroma ta razmerja med zunaj in znotraj in med tem izjemno mehkim občutkom, ki ni vsiljiv in gledalcu samo sugestira oziroma ga vzpodbudi k razmišljanju o svojem lastnem bivanju.